Zdaj mi gledaš samo v levo oko, poglej me v obraz. Zmeraj si me gledala le v levo oko. Zakaj? Rad bi izvedel. Ampak jaz te ljubim. Res lepo, ampak zakaj me ne pogledaš v obraz? Mislim, pri vas to ni mogoče. Pri vas mi moram iz nič ustvariti cel obraz. Aha, in to ni možno. Še nikoli nisem naredil česa takšnega. Pa vas ne mika kot izziv. Rekl sem, da nič ne garantiram. Strah vas je. Ne, vas je strah. Seveda me je strah, meni ste razrezali obraz, ne sebi. Točno, zato pa meni strah. Pa potem pa pogledajte. Spode. A ste pripravljeni? Na kaj? Pojma nima, moram najprej videti, ne? Te pa pogledajte. Kaj je? Tega pa nisem pričakoval. Opo, ne se veci na se je! Ravno nasprotno! Ravno nasprotno! Vaš obraz je kot iz škatlice. Predstavljal sem si vas starejšo. Zakaj? Ali v časopisih piše, da sem videti stara? Ne. No, koliko let bi mi dali? Ne vem, izgledate mlajši od svojega sina. To pa zato, ker je tisti njen mesarkar naprej nateguje kožo za ušesi. Stara je 73 let. No in šarmantni ste. Rada bi, da mi svoje 40-centimetrsko stikalo detaljno predstavite v moji hotelski sobi.